Jesenska oziroma že na pol zimska idila in perfekten avto za raziskovanje prav takih terenov je za mano. Tole je novi Ranger Raptor in končno so ga tudi midva dobila na test. Zdaj nažalost danes Primoža ni z mano, ampak on pa je zato užival za oba. Sigurno ste na cesti že srečali kakšen tak primerk in sigurno vam je tudi padel v oči, zato ker se od navadenega Rangerja kozmetično kar precej razlikuje. No, ne sam kozmetično, ampak najprej si poglejmo te detajle. Se pravi, sprednja maska, pa tale spodna zaščita motorja, ki se nadaljuje po celotnem podvozju, pa seveda kar konkreten večji odmik od tal in pa tudi tele širši blatniki, pa tale stopnička, ki ga res dobro razlikuje od navadenega Rangerja. Na zadnjem delu ga pa najhitreje izdajo te zanimive polepitve, ki so na voljo, pa seveda Raptorjeva značka tukaj. Pa tudi zadej je res konkretno odmaknen od tal, pa seveda tukaj zraven še tale značilna platišča in pa gume, ki so kos čisto vsakmu terenu. Raptor pride tudi serijsko opremljen z vlečno kljuko, pa že sam ta predpriprava ga v bistvu naredi malo bolj mišičast ga zadej, tako da tudi na izgledu pridobite. Pa še ena zadeva, ki jo moram poudariti na zadnjem delu, tale zaščiten rolo, ki ščiti ta zadnji del pred vremenskimi vplivi, pa dodatno pripomore tudi k boljši aerodinamiki tega zadnjega dela. Zdaj pa, če odpremo tale vratca, tukaj imamo kar lep prostor noter, takole, ki je zaprt, je sicer malo manjši, če pa rolo zložimo, pa tudi v višino pridobimo kar nekaj prostora in tako lahko prevažamo marsikero stvar, ki v navaden avto ne bi šla. Sprednje luči in meglenke so seveda v polni led tehniki, pa tukaj imamo tudi lepa taka temna ohišja, tako da se lepo poda k tele barni kombinaciji. Tele široke obrobe ga res naredijo tazga pošastenga, že nadaleč ga bote opazili, potem pa se tale barna kombinacija nadaljuje tudi na črna ogledala in pa črne kljuke za odpiranje vrat. Zdaj pa še par besed o glavnem triku tega Raptorja, zakaj si v bistvu tale Ranger sploh zasluži dodatek oziroma ime Raptor. To pa zato, ker se spodaj skriva neodvisno Foxovo vzmetenje, ki ga pa naredi res zabavenega. Tukaj se pa vidi, da je imel Ford Performance oddelek prste vmes pri tem avtu in ta avto se res pele vrhunsko. Napram navadnemu Rangerju, če vam dam primerjavo, kolo z bolhe za 50 evrov ali pa res ta pravo gorsko kolo za več tisoč evrov. Taka razlika je. Vse to se pa lahko občuti že na navadni cesti, prvožni, po naselju, izven naselja ali pa tudi na avtocesti, ker je avto res udoben, ne poskakuje prav čudno, pa tudi nagibanje je čist drugačno, kot pri navadnem Rangerju, ki ima zadej list na to vzmetenje. Seveda pa je v kombinaciji s pravimi pneumatikami ta avto potem res pravi plezalec in ga lahko uporabljate praktično na kjerenkoli terenu in prepleza tudi kakšne malo večje skale, ali pa seveda se lahko z njim zabavate po snegu, po blatu, po mokri travi, praktično ni terena, ki ga tale Ranger ne bi z lahkoto pojedel. Še ena zelo pomembna stvar tega Raptorja je pa tudi notranjost, ki skriva ogromno enih bombončkov, ki se razlikuje od navadenega Rangerja. Prva stvar, sigurno tale športen volan s perforiranim usnjem, modrimi šivi, tukaj spodaj imamo napis Raptor, tukaj na vrh pa še rdeč marker. Pa ena stvar, ki nisem videl še v nobenem Fordu, tele ogromni prestavni uhli iz aluminija, pa ker ima ta avto 10 prestav, se v bistvu lahko kar konkretno igrate tukaj. Malo bolj posebna je tudi instrumentalna plošča števci tukaj, mečkem bolj športno ozadje, pa rdeči števci, pa tudi na potovalnem računalniku nas na začetku pozdravlja ena fina animacija. Tukaj že poznan Syncov sistem, analogne kontrole klimatske naprave,
Pa tele modri šivi se nadaljujejo po celi armaturni plašči, ki je v bistvu kar iz enega mehkega materijala, ki zgleda kot usnje, pa seveda tudi na prestavni ročici tukaj spodaj in pa na ročici ročne zavore. Za Raptorja so posebej značilni tudi tele sedeži, ki so mečken drugačni in pa oblazinjeni v delno usnje dvobarno, pa seveda tudi delčki alkantare. Na vrhu pa najdemo tudi črn strop, ki ga naredi malo bolj športnega, malo bolj utesnjenega, tako dejansko mu paše taka notranjost. Zdaj pa je čas, da kakšno povem še o vožnji, pa o samem podvozju, pa tudi o motorju, ki se skriva tamle pod pokrovom. Pri Ranger Raptorju lahko zbiramo samo med praktično enim motorjem, se pravi, nimamo lih izbire. Gre pa za 2-litrski dizelski motor z 213 konji, se pravi tak, ki ga najdemo tudi v navadnem Rangerju. In v bistvu za povprečnega uporabnika je čist dovolj. Seveda bi si vsi potihem želeli, da bi bila še kakšna opcija, mogoče kakšnega 6-valjnika, pa mogoče celo bencinarja, ampak zaenkrat se moramo zadovoljiti s tem, kar je pač na voljo in tudi to definitivno ni slaba izbira. Motor ima ogromno navora, v kombinaciji s 4-kolesnim pogonom se lahko res plaste po kakršnem koli terenu. Na voljo imate tudi tole stikalo tukaj, s katerim preklapljate med zadnjim pogonom, potem na vse 4 in pa seveda tudi z reduktorjem, ki spremeni prenos, da se lahko skopljate na kakšno skalo, pa malo zapozirate ali pa mogoče počas ven iz kakšnega kupa snega, blata in kaj podobnega. Kar se pa tiče same opreme pri temle Raptorju, pri tem paketu v bistvu ne morete kaj dosti zbirati, samo barve praktično si lahko zberete, imate na voljo belo, pa tole nardo, pa črno, pa tisto hudo modro, ampak men je še med vsemi najbolj všeč prav ta. Ostalo pa praktično pride že naloženo, ogrevani sedež, zimski paket, sprednje ogrevane vetrobransko steklo, Apple CarPlay, avtomatska klima, polne LED luči, ki imajo tudi avtomatski preklop med dolgimi pa kratkimi. Ena stvar, ki me je mogoče malo zmotla, ampak v bistvu razumem na nek način, spredaj ni parkirnih senzorjev, niti ni na voljo radarskega tempomata, zaradi tega, ker je pač celoten spreden del nekoliko drugač zapakiran in enostavno pač ni bilo prostora, da bi to še umestili noter. Imate pa parkirno kamero zadaj, pa parkirne senzore zadaj, tako da če ne druzga, vsaj ta del, ki je zelo slabš pregleden, sploh zaradi zadnjega kasona in pa zato, ker je zadnje steklo precej bolj pomakneno naprej, kot pa normalnih avtih, res prav pride. Zdaj pa še končno vprašanje, a bi imel tak avto? A rabim tak avto? Za koga sploh pride prav tak avto? In odgovor je, ja, pač ne rabim ga, sploh mi ne bi prišel prav, ampak imel bi ga, zato, ker je tako zabaven, zato, ker je tako praktičen, tudi v notranjosti je en kup enih odlagalnih površin, ampak glavna stvar je pa seveda zaden del, kason, ki noter lahko spravite lih karkoli. Edina stvar, ki se mogoče zatakne, so pač kakšni daljši predmeti, ki jih lažje spravite v navaden avto, ki podrejte sedeže, ampak vse ostalo pa tukaj komod nalagate zadej. Paleto, kolesa, smučke, karkoli praktično, skoraj ni stvari, kaj ta Ranger ne bi mogel pelati. In primeren je prav za take aktivne ljudi, ki grejo za vikend radi v hribe ali pa se radi preganjajo po kakšnih brezpotih, in so želni avanture, ker dejansko s tem avtom dobiš čist nek drug občutek, kot pa s tistimi mehnimi, športnimi, hitrimi in z močnejšimi motori. To je res nekaj posebenega. Jaz pač, dokler tega nisem probal, sem mi je zdel, da je v bistvu to neka taka muha ameriška, ki je prišla tudi sem, ampak dejansko jaz že cel teden toliko uživam s tem Raptorjem, da si ne znate predstavljati koliko. Zdaj pa mislim, da je čas, da se po tem napornem snemanju pa po tem mrazu še mečkan ustavimo pa malo občudujemo razgled. Takole, evo, za konc snemanja. Malo malce, pa en topu čaj tlele na vrhu. Pa se gremo pa še malo prganje. Čim. Še ena stvar, ki smo jo lihkar odkrili. Raptor ima tudi tukaj zadej cup holderje. Tako da lahko lepo šalčko odložiš, pa v miru poješ.